Ampak jaz pri sladicah res nimam meje. Ne morem nehati jesti in kar hodim do hladilnika in jem in jem. To zelo pogosto slišim od tistih, ki še niso poskusili brezgrešnih sladic in imajo to izkušnjo s klasičnimi sladicami. Z brezgrešnimi sladicami se nam kaj takega, da bi samo jedli in jedli in jedli in bili kmalu potem spet lačni, ne more zgoditi. Tudi jaz, ko pojem kos klasične tortice, v tistem trenutku mogoče čutim, da sem sita, ampak čez kakšno uro mogoče pa nastopi tista volčja lakota. Pa tudi, če sem ravno po kosilu in sem že dovolj pojedla, po klasični sladici vedno tako čutim, da bi lahko še kaj pojedla. Kaj se pravzaprav zgodi? Ko mi pojemo klasično sladico z belo moko, margarino, z belim sladkorjem, se zgodi to, da nam krvni sladkor močno naraste, potem pa kmalu naglo spet pade. In to mi občutimo kot tisto volčjo lakoto, ko smo mogoče še polni, ampak moramo pojesti še en kos tortice ali pa mogoče kaj drugega, kaj slanega. Z brezgrešnimi sladicami se to ne more zgoditi. Zakaj? Zato, ker pri brezgrešnih sladicah uporabljamo samo cela živila, to so polnovredne moke, sadje, suho sadje, oreščki in semena. Včasih pa v kakšno sladico potaknemo tudi kakšno zelenjavo, kot so recimo buče. Torej prva razlika med klasičnimi in brezgrešnimi sladicami je v tem, da brezgrešne sladice vsebujejo veliko vlaknin, medtem ko so klasične sladice bolj revne z vlakninami. To nas po eni strani nasiti, fizično nam napolni želodec, ker vlaknine pač zasedajo nek prostor, in zato prej občutimo sitost, ne moremo tako veliko pojesti. Druga stvar pa je v tem, da vlaknine upočasnijo sproščanje sladkorja v kri. To pomeni, da ni tistega naglega navala energije in potem naglega padca, ampak se sladkor počasneje sprošča v kri in nas tako dalj časa oskrbuje z energijo. Tako ni tistih napadov lakote kmalu zatem, ko smo jedli, ampak ostanemo siti za dalj časa. Z brezgrešnimi sladicami se torej ne more zgoditi, da bi samo jedla in jedla in jedla. No, mogoče se ti od začetka lahko tako zdi, ker je vse tako fino. Ampak ko ješ, zelo kmalu prideš do tega, da joj, jaz pa res ne morem več. Če želiš tudi ti uživati v sladicah in se pri tem tudi dobro počutiti, poklikaj v komentarju spodaj in poglej, kaj brezgrešno dobrega sem ti pripravila.